Na Bledu poteka posebna konferenca Alpe Adran Balkan, kjer se domača in tuja stroka sooča z izzivi alkoholizma ter drugih odvisnosti. Tudi v Sloveniji je alkohol velik javnozdravstveni problem. Naša poraba alkohola z več kot 10 litri čistega alkohola na prebivalca je med najvišjimi v Evropi. V Sloveniji kar 55% odraslih pije tvegano ali škodljivo. Škoda, ki jo povzroča zlorabljanje alkohola, je izjemno dolgotrajna in za seboj pogosto pušča težave tako na osebni kot družbeni ravni. Na osebni ravni gre za slabšanje zdravja, težave v odnosih in na delovnem mestu, kar vodi do povečanih zdravstvenih in socialnih težav za celotno družbo. Zaskrbljujoče je tudi dejstvo, da zaradi alkohola vsak dan umrejo skoraj 3 osebe, kar Slovenijo postavlja nad povprečje Evropske unije po umrljivosti zaradi alkoholu pripisljivih vzrokov. Alkoholizem je torej kot rečeno velik strošek za družbo. Breme, ki ga zadaja približno 1/10 Slovencev s tendenco alkoholizma, znaša okoli 228 milijonov evrov letno. Da bomo do leta 2030 zmanjšali splošno porabo alkohola za 20%. To je ambiciozen cilj, ki pa ga lahko dosežemo le s skupnimi prizadevanji. Slovenija potrebuje celovito in usklajeno politiko v boju proti alkoholizmu, ki bo interdisciplinarno povezala strokovnjake iz zdravstvenega, socialnega in pravnega sektorja. Na NIJZ pravijo, da se pripravlja strateški dokument za soočenje z alkoholizmom, ki pa je še vedno deležen omenjene medresorske obravnave brez znane časovnice. A stroka pravi, da bi morala na tem področju bolj kot samo zdravljene pozornosti imeti preventiva, kateri je namenjen zgolj 3,2% javnozdravstvenih izdatkov. Še te pa niso koriščeni najbolje, po mnenju Koširja z inštituta Utrip. Večji delež te porabe, kot sem že prej omenil, gre za stroškovno manj učinkovite programe. In tukaj moramo narediti en shift, eno spremembo razmišljanja in paradigme, da začnemo dejansko pogledati, koliko denarja zapravimo in koliko denarja bomo dobili nazaj. Smo se še pred leti pogovarjali, da en evro, en dolar, recimo vloženo preventivo, nam prinese 10, 20, 30, 40, te zneski so danes že bistveno večji, zato ker je preventivno napredovala in intervencije preventivne so napredovale, so več komponentne, naslavljajo več dejavnikov tveganja hkrati in so zato tudi stroškovno bolj učinkovite. Sploh pa bi bile večje investicije v preventivo uspešne tudi z vidika, da se je z razvojem tega področja ugotovilo, da se lahko odklonilne oblike vedenja naglaša skoraj da univerzalno. Pri enem se razvije to v alkoholizem, pri drugemu se razvije v to, da bo konopljo kadil, heroin uporabljal, nekdo je zasvojen z zasloni, nekdo je nagnjen k samopoškodbenemu vedenju. Skratka, neke situacije, neki dejavniki se pri različnih osebah pač razvijajo v različne smeri. Psihoterapevti in terapevti različnih profilov ugotavljajo, kaj je bil pa tist trigger, ki je nekoga pahnul v neko zgodbo zasvojenosti. In ugotavljamo, da so ti triggeri oziroma ti dejavniki zelo pogosto identični. Po Koširjevem je tako ključna kulturna sprememba znotraj različnih okolij, saj se uspešno zdravljenje pogosto spremeni v neuspešno, potem ko se posameznik ponovno vrne v staro okolje.